Ja, zdaj sem malo tako presenečen, ker jaz sem mislil, da bo govor voden, da bo pač jaz govoril, zdaj pa tles si zdaj pa govor nekaj. Ne. In sem se odločil, da bom pravzaprav predstavil v nekem smislu, ja, tudi alkoholizem, ne, ker to je rak rana slovenskega naroda, ne dvomno. Ampak moje delo pa to izhaja iz paradigme dr. Rupa, to da je na veste, pač bomo še razložil, a mene, kako je ta moja osebna zgodba, mene in pa zagrožena od mene, pa moje delo. In pač nadaljujem njegovo delo. Po tako imenovani socialno-prekoški metodi urejanja ljudi v stiski. Ne gre zgolj za alkoholizem, za urejanje alkoholikov, tako kot v klasičnih v medicini, v bolnicah ali v kakšnem drugem sistemu. Tukaj prihajajo ljudje z različnimi težavami takšne skupine, ki jih jaz vodim. Imam neko veliko terapevtsko skupnost, preko 100 ljudi, 130 približno je ta hip, in 5 skupini in tako naprej, ampak to morda malo kasneje kakšne besede. Sem prihajajo ljudje, ki so prišli neko življenjsko stisko, dr. Rubel je rekel, tisti ljudje, ki so padli na izpitu iz umetnosti življenja. A je to zdaj alkoholik, ali je nekdo, ki se vrčuje, ali je nekdo, ki ima neke psihiatrične lahko težave, to pomeni kakšne ne psihotične, ampak psihiatrične, kot so neke, zdaj govorimo o depresiji, je prav popularna in naša medicina predpisuje antidepresije kot bombone, mislim, da Slovenija ne vem koliko milijonov evrov na leto da samo za antidepresije. Pomeni, da je to pravzaprav farmacija v danju, tako da se to poznate. In te ljudje so z različnimi temi državami, ko so nekaj depresivnimi, z mnogo mladih prihaja tudi k meni, faliranih študentov, zaradi tega, ker ne zmorejo več študirati, ker pridejo v hudo stisko. Pozadje je veliko primeri, kaj je netrave, ker je mladi pokatalizirajo, je to manj nevarno kot tobak, trava to ni manj škodila, ampak prihajajo takšni, ki so bili v gimnaziji zlati maturantje. Niso pa potem sposobni na fakulteti napraviti niti enega izpita. Kako to, kar se je zgodilo, seveda rezultirajo, se pravi, poškodbe možganov, ki niso sposobni se več koncentrirati, ki niso zmožni napraviti popolnoma nič več. Potem tudi govorili meni, kako in kaj, oziroma ki starši pozbiljajo, kako in kaj, kaj napraviti, da ljudje v svoje življenje. Tega vam kaj ne. Tako da trava, veste, čeprav se v njegu vidi tako ne, je zelo, zelo nevarna. Sveda za določen procent ljudi, na katere pač nima nobene posledice. Tako kot pri alkoholu, veste. Lahko nekdo pije celo življenje ekscesno, tako da se valja po jarkih in tako naprej, pa je trako dojenček. Večina pač je v takšnem pitju konča s cirozo oziroma z neko drugo težavo, ki se zaplete in približno pravi alkoholiki, ne, umirajo približno pri 55 letih. Ogromno tudi zaradi samomora, ker ne zmorejo več, ker ne morejo več v življenju, ker se mi vse podrlo. Zgubili so družino, zgubili so službo v življenju, strmo na vzori. V končni fazi kaj mi smo ostali, kot da končajo na to kalvarijo na tej zemlji, na tem svetu. Tako da veliko samomora, ko gledate, da ste jaz mislim, da jih je več kot 80% vzadil je alkoholizem. Čeprav se to niti ne umre. In je, alkoholizem je problem slovenskega naroda. In dr. Rubel je začel svojo metodo socialno-pedagoško upravljanje ljudi s tistim svojim 80-ta leta oziroma 75-ga leta nekje, ko so ga iz Škofeljce, je moral zapustiti Škofeljce, ki je prišel v velik spor s vladno medicino, psihiatrijo. Takrat je začel ta sistem razvijati, ki pa je poseben sistem. To je, včasih, ko so se pogovarjali o večerih, je rekel, da vse moraš narediti drugač, kot pa psihoterapija pravzaprav zahteva. Pa boš uspešen. In ponavadi res vse drugačno narediti in moram reči, da tisti, ki se prihajajo k meni ureja zaradi alkoholizma, to je naprimer 10%, nimajo nobenih težav s pitjem. Pridejo, spremenijo način življenja, dobijo neke se boste sami videli, bom sistem malo razložil, druge zadolžitve za življenje. In se jim ta prazen prostor, ko nekaj pit, napolni z drugo vsebino. In ni problema. Alkoholiki, ki so pil leta in leta, ko pitejo nekaj pit, in ima nobenih problemov, ko se vključi takšen sistem. Teže je stopala, ker vsi morajo tudi nekaj krediti.
Ta tobak je večji strup, pravzaprav, ker so vse na možganske sinapse, ne, in znate te fiziološke spremembe možganov, kaj se dogaja, in potem je treba tudi seveda prekiniti z vsako odvisnostjo od tem sistemu. Torej, pri meni ne morejo biti ljudje, ki bi, če so alkoholiki, aha, bom ne popiti, ampak kar jim bomo še eno dobro. Torej, to je poseben sistem, ki ima določene zahteve. Bistvo tega sistema je socialno-pedagoškega je tem, da je dr. Rubel razvil čez 50 tako imenovanih vzgojno-terapevskih sredstv. Nekatera bistveno vam bom razložil. In pa avtoritativen način vodenja skupin je še značilen za ta sistem, ki ponavadi ni značilen za neke psihoterapevske procese. Ta način urejanja ljudi v stiski ni psihoterapija samo. Psihoterapija je samo del sistema. Je mnogo več. Se pravi, tako bom ne po kmečko povedal. Ljudje, ki pridejo v stisko, tudi alkoholizem, so delali v življenju nekaj do narobe. In ta narobe je treba spremeniti v prav. To je preprosta filozofija, ki vsak se stopi. Če ljudje živijo korektno, kvalitetno, nikoli ne prijo takšno stisko, da je ne bi zmogli sami predelati v sebi in stisniti zobe in iti naprej. In izbrati prave rešitve. To ni problem. Ljudje, ki živijo korektno, kvalitetno, jaz te mi pravim, ki so sposobni opraviti vsakodnevne naloge, ki jih življenje prinese pred njihov prag. Če pa se seveda človek začne izogibati tem svojim dolžnostim, odgovornostim, začne uteho za svoje stiske, trpljenje, če hočete, ker smo ljudje trpeča bitja v nekem smislu, da življenje ne se ne postavlja, da neke izzive ne postavlja. Če začnemo to razbremenjevati z omamo, kako še nekaj? Predvsem pa v Sloveniji to značilo alkohol, ne? Potem smo že na poti, da se bo to slabo končalo. Če svojo stisko ne razrešim po naravni poti, ko sem prej rekel, da stiskam sebe, jo preidem, napravim te prave stvari in grem naprej v življenju, potem se zna zgoditi, da ta omama, ta kozarca alkohola, vina ali kjer kot se vse napajne, deluje name anestetično v nekem smislu. Pozabim na težavo, na stisko, boljše se počutim, boljše se počutim in težave tistih hip ni več. Celo tem ostane ta težava in sem druga zobe zelo srečen. In se lahko to začaran krok spremeni. Sem v težavi stiski, spijem kozarc vina, alkohola, se boljše počutim, drugi dan se zopet slabo počutim, ne? Ker zopet vse pride za mamo, potem še seveda se še naberajo druge države, ker je žena nezadovoljna, če smo zdaj pri moškem alkoholizmu, ker je des zvečer pijan in pa ne vem kakšen domov pride, smrdeč, nezanesljivo, ne? Se to leta traja. Ne? In potem se da občutek krivde, veste, neprimernosti, še stopneje in zopet poseže po kozarcu. Da se tega znebi tega občutka težave, ki je stiske, ki te rije. In tako pride začal krok in je že na poti alkoholizma. Ker če začneš alarm trpljenja, zvon trpljenja in sklapa neko mamo, si že na poti. Neč ne rečeš še, da si alkoholik, ne? Ampak si na dobri poti da ne ostaneš. Ker jaz ne poznam nobenega še razvoj svoje praksi, ki je hodil postati alkoholizma. Ali pa narkoman. Jaz zdaj ga še nisem srečil. Vsak misli, da ima še kontrolo nad količino pilnega alkohola. Vsak. Da je zdaj tista meja, veste, ko človek prestopi, da je zdaj zasvojen, odvisen, ne vem. Veste, tudi je zdaj težko reči te definicije alkoholikov, ne, nekdo, ki prekomerno pije in to so te uradne, mislim, klasifikacije in s tem škodi svojemu zdravju, uničuje odnose v družini in tako naprej, ne. Ok, ne, ampak ena bolj definicija, Rubelova definicija, kdo ne bi bil alkoholik, nima s tem veze s tega. Ampak tako je on nekaj napisal v knjigi svoji, mislim, da dolga pot, leta 84. Če pride Francel zvečer domov, pa smrdi po alkoholu in bo žena reče, da sluči Francel, to me ne moti. Deni, ne pilo, prosim. Pa pride čez dva dni spet malo potrjen domov. Pa zopet isto zgodba. Pa še tretji, peti dan, potem se lahko vprašamo, kaj narobe, da je temu človeku več do tega, da spije, se pravi, tisto svojo dozo, kot pa duševni mir lastne žene oziroma mir v lastni družini.
Potem se že lahko vprašamo, ali je to že pravzaprav alkoholizem. Vsak alkoholik bo rekel, nikoli. Jaz to še zmeram lahko, oziroma njihov izgovor je takšen, jaz lahko neham piti, kadar hočem. Ampak in to traja približno v Sloveniji 15 do 20 let, da se ženske doumejo, kam pa stati se moli, da so pripravljeni še odripati. Zdaj tega je znan rek, drugim vsega so krive ženske. In tako se Slovenija, že se pravi, skoči lv, ženska populacija. Kako smo mi krive, če se ne pijo? Ne, ne. Gre za en drug, to je bil vziv, pravzaprav manipulacija za slovensko javnost in predvsem ženskami. Gre za nekaj drugega. Alkoholizem rešujejo žene, ne moči. Če ostajamo pri moškem alkoholizmu, zdaj tudi ženskega vedno več. Zdaj ženske so še toliko, smo različni v tem kontekstu, da ženska je predvsem mati in je seveda kot mati ima drug interes, oziroma drugačen odnos, da rečem, do ohranjanja družine kot moški. Tukaj smo različni, tukaj smo lahko enakopravni, enaki, če hočete vsega vraga, ampak je razlika. In ženska ima interes, žena obdrža družino. Vendar je ne spavljena. Mnogih primerov. Vem samo to, da ko prihajajo k meni tudi izobražene žene, zrelih let, in jih vprašam, problem je alkoholizem. In vprašam, poslušajte, ste prebrali kakšno knjigo o alkoholizmu? Ja, vem, če sem moj ne 3-4 do zdaj, vse 20-ih letih sem bili ja. Večinoma nič nisem. In pravzaprav vzdržujejo ta alkoholizem na nekakšen način. In se prilagajajo na alkoholizem na družini. Prosto se prilagajajo, vsa družina se prilagaja na alkoholizem na družini. Zdaj govorimo o moških kot alkoholiku, lahko tudi obrnemo. Samo žena, kot sem nekaj pripravljena, nekaj napravi za to družino in tudi, ko je sreča pamet, postavi ultimat ali zdravljenje, ki potem pri tem pomagam, ali pa gremo na nazaj. In če resno mislim, da je ta ultimat resnično, da je ona dozorela, da se je zase učila, da noče več tako živeti biti 5 minut, potem je možnost za uspeh, da bo, če je možno, še toliko do otrok, do družine, da se odločil za zdravljenje. Ker alkoholizma se ne da drugače kot zdravljenje more. Vse je z nekim kvalitetnim zdravljenjem. Jaz tukaj sem malo kritičen do klasičnih načinov, medicinskih načinov, psihijatričnih urejen alkoholizma. Tako da, kot sem prej rekel, škare pravda ima žena v rokah ne mož. In je nesmiselno na moža veste pritiskati, mu alkohol zlivati preč in tako naprej. Z alkoholika se mora zahtevati urejeno, zdravo. Znači, bo vse skupaj propadlo. In tukaj je to znameniti rekel, vsega sem tukaj ženski, ker prosto vzdržujejo to alkoholizem. V smislu, ker ne posežejo. In uničijo s tem tudi otrok. Dosti krat tudi kot to izgovor povedal. Nočem, se pravi, nočem otrokom vzeti očeta. Reper, mislim, tako više, kako ste neke zmedenosti, če tako da rečem, grozno, kako to sliče. Ker te otroci potrešajo postane otroci alkoholikov in tega. Sem tukaj knjigi opisal. Če bi še ni bral, tukaj je 10 zgodb teh otrok, rasli, ki se v imeni opisujejo, svoje doživljanje takšne družine. Mati ne more zaščititi otroka pred alkoholizmom moža. Ne poče. Ta otrok se ravno tako prilagaja, prevzame določene vloge in tako naprej, to bi mu da posebno tema. In tako se takšen otrok v družini alkoholikov uničuje dvotirno. Po enem tiru zaradi alkoholizma očeta, ki je lahko vrobljan, lahko je čisto prijazen, tako naprej, vendar je nezanesljiv. En dan otrok je vse sprejemljivo, oziroma je vse dovoljeno, drugi dan ni to dovoljeno in otrok misli, če nima nekaj konstantne vzgoje, pa tudi vzgojitelj, ker ga ne jemljajo resno, se ga sramuje, tako naprej. Po drugi strani ga tudi mati uničuje. Zakaj? Ker mati v takšnih okoliščinah ne more biti potešena. Ne tako, ne tako. Ne more biti potešena v svojem odnosu z možem in biti dobra mama zaradi tega, ker se ne počuti dobro, ker se ne more posvetiti, ker se tam neprestavno razmišlja, kakšen potes z domov prišel. In neprestavno konfliktu z njim, neprestavno kontroli nad njim in tako naprej. In je živčna razvalina, postavljena, psihološko gledano živčna razvalina in to svojo vzdušje, svojo
težave, stiske, ki jih ima, prenaša na otroka. Ampak jih primeri. Jih kaznuje, tepe, vse kako ni čas, da se puca na njih in tako naprej. Še hojiš pa je, če jih napravi za svoje zaveznike. V borbi proti očetu. Da jih zlorabi, psihološko zlorabi. Se zlasti takrat zgodi, že v samem kaosu alkoholične družine, ki je še oče zdrav. Hojše pa je še, ko se loči, če se loči, in napravi tega otroka za svojega moža, zlasti se ne. In se zgodi to, da jih zlomi. Ne? Te otroci se bodo, ko bodo vraščali, vedno čutili dolžne skrbeti za svojo mamo. Stalno. In bodo, ko se bodo poročili, ne? Bodo se neprestano izvajno rešvali svoje probleme, ne svojo ženo. Vedno bodo leteli k mami, ker bo mama se nekaj spomnila, ker mama pa pravzaprav živi s svojim sinom potem neko kvazi partnersko življenje. In ga izpusti z rok. In ga pravzaprav zmaliči in psihološko uniči. In to je značilno za slovenski narod. Smo prvi v Evropi, ne, to ste pravi verjetno slišali, da sinovi, predvsem sinovi, ostajajo v Evropi najdlje na domačem območju. Čez 30-30 stvari prej gremo. Dobro, neke stvari so tudi nekaj ekonomskih problemov, tako naprej, vendar. Generalno gre pa za to, da matere svojih sinov ne spustijo svojih krempljev. Nikomu. To je ta tragika pravzaprav slovenstva. Včeraj še nekaj greja. Jo hitro poročimo, smo se jo znebili, narekovajo, enode. Bože drug za nas, ampak sinček. Kjera bova tako dobro, da bo zame tako skrbila, kaj jaz? Kjera bova tako dobro kuhala, pa peglala, pa vse to. Da se besela. Vse no. In tako ga pravzaprav. Pa bo, da se tisti otroci, ki so se sposobni upreti, da postanejo problemi, narekovajo tudi v šolah. Postanejo edenski problemi, ampak se uprejo temu sistemu. Ne? Ta ženski princip pravzaprav jim je nekaj naravni poti tuj. In se prejo, te imajo možnost, da se reši. Vračno se pozvečno reče. Kajti tudi v drugem ne, sistemu, mislim, v drugi družini, ne primarno, te ne dam družini z novo ženo, kaj se bo zgodilo? To se dosti prej odgovarja, to vidim v svoje prakse. Ker zahodi k mami, ta žena čez nekaj vedno bo nezadovoljna postaja, čez nekaj časa spozna, da je ta njen mož, ki bi bil tako bom, ki bi na oltarju, ki se gleda na blavanja in zaljubljena in tako naprej, ne, da je navaden pezdel, ki nima svoje hrpenice, vidno mamica in tako naprej tam rešuje. In začne pritiskati na njega, logično, ker je nezadovoljna. Ali pa ima občutke krivde, občutke dolžnosti do mame in seveda doma pa neprestano pod kladivom na kovalu. Na eni strani ga pretretira žena, na drugi strani mama in kaj mu stane? Sredna pot, ne gre v bife in se tako sem rekel, ta sistem to tolaži za alkoholom. In tako nastaja nove horde alkoholikov. To je na ta način. Ne? To se pravzaprav nezreli moški, ki ne zmorejo pravzaprav svoje vloge v družinah odigrati tako, ker so zlomljeni. In to je značilnost naše družine, predvsem slovenske družine. Malče študije, seveda katoliške vzgoje, seveda še to prebogljo zapoved, hvaležnost do konca življenja in tako naprej. Ta ne znajo prekint, niso sposobni, niti jih starši ne potisnejo v svet, v življenje, vešte. Tukaj smo obrali, vredi se to življenje, ampak jih, kot je potrebno, ampak vidno, je že nekaj masa. Ali sem čisto na nekaj drugo področje prišel. No, v tem sistemu gre socialna dragoša, kot sem prej govoril, gre, sem rekel, te terapevtska sredstva. Bistvo teh terapevtskih sredstv je, zdaj ko ste morali biti malo zastrigali za ušesje, ampak v tem, da vzgajam ljudi za elitnike. Kaj zdaj to pomeni eliti? Pustimo, da je elitizem, ki se kaže na ven, tako kot naša, na primer, politična srednja, pa ne vem kakšna. To ni elitizem. Elitizem pomeni to, da človek korektno živi, tako bi rekel, da se korektno zasidra vsaj na treh področjih. In sicer v svojem delu, da postane v svojem delu mojster. Izmojstri svoje tisto ustvarjalno pravzaprav živico, ki je vsakem človeku, da postane na svojem področju vrhunski, če se gleda. K temu more ciljati, k temu more stremeti. Prva stvar je, da je v dobrih odnosih z
družino, spravo ženo in svojim otrokom, da skrbi za te odnose. Prvo se spodobi, so korektni, dobri, tako da družina živi drugače, kot so predpokljeno. Spravo, da te družini napolni svoje baterije in da se družina tudi ob njem polni, prvo se spodobi. In skrbi seveda za tudi širše socialne stike v družbi, v kateri je, da ni izoliran, da ni asocialen nekaj smisla. To so tri sidrišča in človek mora vsaj na dveh teh sidriščih stati, da se lahko normalno razvija. Če samo na enem je vprašljivo, kako bo nekdo razvoj osebnosti, razvoj šel v življenje, kako bo razvojeno. Vsaj na dveh mora biti zasidran, najboljši na vseh treh. In to je cilj tega sistema. Tudi cel sistem je tako naravnan, da ljudje pravzaprav kvaliteto svojega življenja dvignejo zelo, zelo visoko. Nadpoprečno, visoko nadpoprečno, da je bilo tudi zdrs v stisko zelo majhen. In ta sistem za ljudi, ki so pri meni, oziroma pri drugi, ki so povzel pa nekomu, je skoraj 100% uspešen. Noben sistem na svetu ni uspešen. Če govorimo o alkoholikih in tudi drugih ljudi, ki bi vendar, je tudi zelo drugačen. Drugačen zdaj hecu, da 3 leta traja osnovni program, da ljudje vse te zahteve, kateri bom nekaj več povedal kasneje, ponotranjajo te zahteve in postanejo njihove, ne več zahteva programa, moja zahteva, ampak tako oni živijo, tem rečem ponotranjajo. In tako je bitka dovoljena, kot pri vzgoji, naprimer. Se mi svojimi otroci pusamo, kdo bo zmagal, kdo bo kaj. Mi, ko starši, smo dolžni pravzaprav voditi to vzgojo v tem kontekstu, da otroku pokažemo, kaj je prav v življenju, ker on ne more vedeti, kaj je prav, preprosto otrok drugače funkcionira. Otrok funkcionira po liniji najmanjšega odpora, temu rečemo Freud bi rekel, se pravi pod zadovoljevanje svojega užitka, ugodja, po ugodju, ne, se pravi, da mu je fino, da je v redu, si kaj mi odnosni, kaj če vprašate, kaj bi ne tak šel dati, rajš, a se še učiti, ali v disko, ne, kaj bi rekel, ja, trikrat lahko ugibim. Ta princip ugodja je zelo močen in starši smo tisti, ki moramo ravnati življenje med ugodjem in pa dolžnostjo. Zaradi tega je vzgoja lahko samo avtoritativna, ne avtoritarna, avtoritativna. Kaj pa pomeni avtoritativna vzgoja? Tudi sistem je avtoritativen pri meni, ne? To pomeni, da jaz tako živim, kot govorim, tako tudi živim. In svojim lastnim zgledom življenjskih zgledom lahko svojega otroka peljem, če hoče tudi zahtevam, neke stvari, da jih opravim. Vendar sem zgled. Ne morem jaz nekomu reči, poslušaj, ne smeš kaditi vlastnim otrokom, kadim pa 40, 50, 60 cigaret na dan, da sem sil. Takšen otrok bo je bo resno. Tudi učitelj na njem v šolah resno. Nek mladostnik, ko vidi razliko oziroma diskrepanco med besedami in dejanji človeka, ki naj bi predstavljal avtoriteta. Avtoriteta pomeni, da jaz z vlastnim zgledom peljem nekega mladostnika ali pa tudi odraslega človeka v življenju. Se pravi, da lahko zahtevam, imam moralno pravico od ljudi, ki so pri meni, zahteva, da upravijo vse te dolžnosti, zaradi tega, ker jaz tudi sam tako živim, vse jo sam pripravim. To je avtoriteta. Avtoritativno vodenje. In v bistvu je to vzgojno. Zato je socialno-pedagoški program, v bistvu vzgojen program, ne terapevtski kot takšen, samo terapevtski. In ljudje mi rečejo, veste, če jim nekaj vzameš, pa zelo je nekaj noga pomnudim. Napačno je razmišljanje psihoterapevtov, ki pravijo, da človek ima notranje, pa tudi new-age-ovski pogledi na življenje in na filozofija new-age-ovska, ne se jo malo poznate, se pravi pozitivne afirmacije Louis Hayne. Zabrati življenje tvoje. In kaj drugih zapošli. Pa še enkrat vprašnji. Ko govori o temu, človek ima notranje moči, vse jih ima. In nane se ne nasloni in bom. Izhaja iz sebe. Kako bo človek iz svojim notranjim resursi nekaj rešil, če so ga te notranji resursi v državo prepeljali? Se pravi, treba nekaj spremeniti. Te resursi nekaj bilo narobe, da se prej rekel, narobe so živne. Treba vse to spremeniti, da se potekne ven in spremeni svoj način funkcioniranja življenja. In to je v bistvu te metode. In zaradi tega je sistem tudi tako postavljen. Se pravi, zalednike je vzgajan, potem druga stvar je, da se v samo resničijo, čeprav samo resničijo je takšna beseda, ki je tudi v nevečovskem modelu
tem smislu pomeni to, da človek seveda meditira, se razvija svojo duhovno plat in tako naprej in bo. Ne gre. Seveda gre tudi za to. Tudi duhovnost svoja, se pravi človek je biološko, psihološko in duhovno biti, ali je socialno biti, če hočete, tudi za to je treba skrbeti. Vendar, ne da se samo na enem področju duhovne, vendar da delovati, delati nekaj, a da bo šlo v telesu, na vseh življenjskih področjih je treba napredovati, če hočeš od tega dobro temelje postaviti. In samo različitev ne pomeni meditiranja, kot sem prej rekel, in nekega bluzanja po duhovnih sferah, ampak trdo delo. Zdaj tega ta program enoterapevtskih sredstev je tudi, se pravi, jutranja telovata, obvezna, zasadzka, da se zjutraj človek zbudi, da nekaj napravi za se, reden tek, ne zaradi tega, da se preteče maratone, čeprav jih morajo preteči, tisti, ki so zdravi, normalno, z manj let, tudi super maratone morajo preteči po treh letih, cele Lovarska dolina, 75 km, vam tudi super maraton, imali daljši maraton. Vsak mesec v hribe, tudi v mesec v hribe, če hodi kot družina, tako naprej, na tem telesnem področju. Vse ima svoj smisel, ne zaradi tega, da matram ljudi, ampak da, s tekom, vedete, se disciplinira. Zakaj? Disciplina je bistvo vsakega napredka. Vsakršnega napredka človeka je samo disciplina in nič drugega. To imate izkušnje svojega življenja. Za vsako strah ste hodili v resnici, se mora disciplinirati. Če se niste, vas je hudote. Kakorkoli. In Scott Peck v svoji knjigi Ljubezen duhovna rast, če ste že kdaj brali, to je zmenim bestseller, 30 let je šel. Prvo poglavje je naslov disciplina. In pravi, z malo discipline človek napravi malo. Z veliko pa vse. Ima prav. Se pravi, disciplina je tista. In človek, ki je vsak dan sposoben, oziroma ki je prisiljen, če možemo reči, da odteče, ko se seveda ne od prvega dneva, ko se uteče, da ti moraš kondicijo, da bi 10 km od Laufen si vzame, napravi, veste, ogromno zase. Alkoholik ma ni nor, na primer, da bo 10 km tekel in šel v bife pil. Potem je res, če gre to, potem pa res boš nekaj. Ker se ošče toliko vzi neke energije, vas, veste, ne bo pripravljen to uničivati z nekim neunimi, odločitvami, blesom življenja. Ne bo. Se pravi, disciplina tisto. In ni ta tek zaradi tega, da se matrajo ljudje, ampak zaradi tega, ker je to najboljši antistres na zadnje. To zdravniki dobro vedo. Sam se noče ukvarjati s svojimi pacijenti, ker koliko ne bodo nešto vedo. Veste, da bi jasno, kdo prihaja zdravniku večina, 90, kot vemo, procentov je psihosomatskih bolezni. Ponavadi zbolijo tudi telesno, zbolijo zaradi tega, ker ne robe živijo. Ne samo, da imajo druge težave. Ampak, ker so predebeli, ker imajo visok pritisk, imajo ne vem kaj in tako naprej, namrešna prehrana, imajo preveč alkohola in tako in se na organizem začne popuščati. Zdaj, če človek, ker ste fit, če nekaj vloži, da je telesno aktiven, da se to berete, poslušajte, potem tudi bolani, ponavadi. Ni. Pa tudi, če bi zbolil, vemo, pač nismo gospodari sami sebe, v končni fazi, ko se tega tiče, smo pa lahko, pa napravimo lahko vse ta kvalitetno in zdravo življenje. To pa je v naši moči. Ali bomo dobili raka, ali ne, tako naprej, veste, to v končni fazi ni čisto naši domeni. Ampak, da ga ne, da bi dobilo sladkorne bolezni, ki je zdaj tako porastno. Krasna knjiga je zdaj prevedena, Mastna laž, Unko je zdal. Kaj pomeni, da se pravi sladkorjami in tako naprej, kako se zdaj bo kruh sladkor daje. Maščoba smo ni tolikšen problem, katerim govorimo, ampak je predvsem sladkor, ki se vtika v vse prehrambene izdelke. In ta sladkor seveda deluje kot koka, kot kokain. Euforično vzdušje vzbuja v človeku in seveda na ta način navajajo industrija, se pravi perfidno ljudi, pravzaprav na sladko, na dobro občutje, da se tega več proda in tako naprej in pomočuje. Vedno več sladkorne bolezni, kot veste. Tukaj treba nekaj spremljati. Kje smo vstopili? Teku, ne? Ja, teh 10 km na primer pogrešna narada zaradi tega, da je človek ne moral sam sami. V tem času lahko, ko ima dobro kondicijo, da ste to predmine, se dobro rešica in se krasno počuti, ko prije nazaj in teče svoje 10 km, ki je svojo ledno vredo, da ste v pogost spravo. Nekaj zase naredil in je dobro počutil, odlično počutil. Se človek počutil, da ste poleg tega, da ima potem seveda dobro kondicijo. In če je v dobri fizični kondiciji, je sposoben delati ne 8, lahko 12, 14 in tako naprej,
brez tega, da bi ga začela to jemati, da bi utrujil. Jaz delam poprečno na dan 14-16 ur. Dobro, nimam fizičnega dela. Delo z ljudmi, tako da vse mi začnem penih ponoč, dva dneha ponoč. Do zdaj se ni zgodilo, da bi utrujil. Da bi to me uničilo, zmatralo, da bi rekel, da bom zgor, da me še prvnal, zgor. Še ne. Seveda mora ga človek tudi imeti neko takšno delo, ki ga polni nazaj. Se pravi, sam človek mora biti toliko pameten in to tudi učim ljudi, da najde v svojem delu, makar ni ustvarjalno, ne vem kako, nek košček, neko področje, kjer doživlja uspeh. To je nujno potrebno, da se človek normalno počuti. Če je vaše delo pravzaprav rutinsko, nesmiselno, da ne prinaša nekega rezultata, potem boste zgoreli, logično. Potem vas lahko samo tek in tako naprej drži nad vodo. Ampak vsak je dolžen nekaj poskrbeti, ali če je mojster, ko sem prej rekel, da je zmojstri svoj posel, če je mizar, ne bo dober mizar, ne bo najboljši. In se mora potruditi za to. In tako naprej. Ne. Dobro, bodi to najboljši, ampak bo dobro, bo boljši kot je. Zdaj, imamo pa to možnost več napraviti, kot od nas družba zahteva. To je naš notranji imperium. In to je seveda pomembno. Da smo trudimo in da hočemo doseči v življenju še stopnico več, še stopnico več. To nas pelje v življenju in to nas pravzaprav zavaruje pred tem, da bomo prišli v stisko, takšen bi lahko bomo čiskali. E, seveda, se to intelektualno delo logično, tudi v takšnem sistemu je, vsak dolg, ki prek meni mora doseči, če je smiselno, eno stopnjo više izobrazbe. Tisti, ki so apelirani študenti, sploh. Ali pa zdaj za nekdo, ki prije pri 40-50 letih ga ne bom študirati na podu, jaz ga nima smisla, si ponavadi reče, da imam povprečje v takšne skupnosti in više in so povrdi prazni. Takšni ljudje išče, da je tako zahteven program. Dobro, to je na tem telesnem področju. Bistvo metode pa ni maraton, čeprav ga more, pa prehode na transferzale, pa ne pa naprej. Bistvo je biblioterapija, to so tudi knjižnice. Bistvo je branje, literatura. Dve knjigi na mesec moram prebrati. In v teh knjigah se da ima avtomatično pisanje. To pomeni, da ljudje, ki prek meni morajo začeti brskati po sebi. Se navaditi, pisati in raziskovati sam se. Da pride vse tiste težave, oziroma stiske, travme, ki se jih doživeli, morda v življenju iz njega. In se mora navaditi seveda in zaradi tega je disciplina tako pomembna. V začetku je to težko. Kasneje pa potem, veste, se dogaja stvari, ko ljudje prav ne vem, kaj bi pisal. Zdaj, ko sedi se pred računalnik, ne, ko sem preko maila, pač jaz to berem se, da vsak dan te njihove spise, oziroma dnevnike, tednike, razmišljanja o knjigah in tako naprej. Dogaja se to, da ko človek ima prazno glavo, ko se usede, da bi kaj napisal, ampak ko začne, se začne buditi. Se začne odpirati. In spomni več, kaj bo na koncu nastalo. To je to pravo. Se ta podzavest, oziroma se tisto, kar je, začne prebujati. Krleža, znameniti, ne. Rekel, razmišljam še le, ko pišem. Ne obratno. Ne razmislim potem na bižem, ampak ko začnem pisati, se začne odpirati se to. In to je bistvo avtomatičnega pisanja, ki je poleg biblioterapije najpomembnejše v tem programu. In ljudje morajo prebrati, veste, kar nekaj knjig, ki so, ne znam, dva so znama, se znam, čas knjig, ki jih morajo vsi prebrati, to se pravi knjige, temu rečem po izbiri, in pa drug se znam, obvezna knjiga. Podajte je tako, da se ogromno bere in potem kakšna knjiga, aha, ta bila potrebna, to morate prebrati. Ker je pa tako, da te ljudje vedno med nare imajo, težko si kupijo vse te stvari, v knjižnicah je pa tiste knjige, ki so zanimljive, tako izposojene. Sem tudi tukaj se znam nekih knjig, da ne morajo reči, nisem dobil knjige, naprimer 10-15 knjig, še tem obvezne se znamo, ki jih pa jaz sproti dodajam, ne, ki se mi zdijo pomembne. Naprimer, ena takšna je trpelje Gržan, ne, kaj dela Bog nebesih, na zemlji toliko trpečih, ne, eno zdaj imajo to dožnost. Prebrati to knjigo, ki je zahtevna, težko je treba prebiti se čez njo, ampak je pa zelo pomembno, da je prebere. Naprimer, ne, to so takšne, tako do teh obveznih knjig pridemo, ne, tako, da imajo dožnost tega branja. Zakaj gre to? En je najboljše to eno pisal po sedmih letih, ko se je poslavil s Finjem. Rekel, nisem zastopil, zakaj je treba vse to brati. Vsak mesec te knjige, pet tednov pravda. Rekel, ampak zdaj po sedmih letih šele razumem. Šele zdaj po sedmih letih vse to, kar sem prebral, odzvanja v meni. Jaz sem drugačen človek. In če ne bi tega prebral,
jaz ne bi bil to, kar sem. Nemo se sve, da zdaj ena knjiga bila odprla nov svetnik in človek. Eno ja, drugo pa ne. Ampak če hočete doživeti uvidek od temu reče, razsvetlenja, moraš šel ogromno vrt in ima s tem vedno več možnosti, da prihaja do takovanih uvidov, ki jim jaz kot prestotim ljudem ne moram vsakno pripeljati. Literatura pa mu se najde. To je pa to. To se meni dogaja. Ne znam povedati, ampak to je to. Ne. To je rečemo uvid. In uvid seveda lahko pripelje potem na odločitve za spremembo. Silna pomembna. Sloterdijk, oziroma Sloterdijk, kako rečemo, ker je Nizozemec, je napisal, to je znameniti filozof, je napisal je to takole. Današnja civilizacija je brez branja debelih pisem, pravi knjig, izgubljena. Nima prav. Tako da je ta, to nujno potrebno, zaradi njega. Seveda po sedmih letih, treh letih, štirih, petih letih človek s pobiranjem, ki postane pravc, postane drug človek, ker vse to veste se nabira in na tem rezultira čisto drug človek. In če tega ne prebereš, če ne živiš tako, ne more biti rezultata takšnega. Logično. Zdaj tega je to obvezno. Potem je še enkrat drugih stvari, ki so obvezne, naprimer hribe, vsak, da družina gre v hribe, skupine mi gre v hribe, da se povežejo prijateljske in tako naprej. Potem imamo, vse tukaj imamo, da so opisane, te terapevtska sredstva, ampak bistvene so te. Se pravi, za telo, da človek vzdržuje svojo telesno kondicijo in pa intelektualno, umsko in pa tudi duhovno, v nekaj smislu. Drugačno bom nekaj, ne samo zahtevam, drugačno vseh drugih metod, zaradi tega se samo določen procent ljudi odloča za takšen način urejanja. Določen procent. In tisti, ki se odločajo, ponavadi, ko pridejo, vedo, v kaj se spuščajo. In so pripravljeni tako delati in slediti. Jaz sem dal skrat reče, če mi boste ubogali, boste uspeli. Da ta ubogan je tako skljeda. Ne odrazi šlo, da je dobro, koga ubogo. Ne gre za ubogan, nekaj kot odpravljeni, ampak slediti. Zahtevam program in če ga jaz spremem, se pravi, če smo se dogovorili, mora biti tudi ta človek, ki pride k meni korekten. Se pravi, da izpolnuje program, tako kot se spodobi drugače, se jaz tudi z njemom se pripravljam pohvaljati. Tudi imam to privilegij imam, v nekem smislu, da se ukvarjam lahko samo s tistimi, ki hočemo. Nisem zdravnik, nisem psihijater v bolnici, ki se može ukvarjati s tistimi, ki pridejo. To sem drek, kaj je. Ali hoče, ali noče, tako naprej, možemo obravnavati. In seveda, to je živa groza. Se smam moj zdravnik, mislim, moj prijatelj, ki je zdravnik, še nekaj shodil, moj leče zdravnik, ne. Prav skrat usedala, pravo posluša, jaz sem odličen. To je odličen zdravnik. Vsak mu razloži, se razdaja, ne, zakaj gre, kako gre, zakaj ta zdravila. Razloži cel hec. Cel postopek, kaj to pomeni za njegov telo, zdravljen in tako. Rekl, gledaj, tvoj saj teče, jo. Moj pa še hodil poče. Tako da veličal sem se ga tem. To sem prej, ki sem govoril. Človek mora neko nišo dobiti, kjer je uspešen. Drugače se tudi v službi počuti slabote. Ni energije. Tako da čakaj še ne zgodim. Tako da takšen sistem ne. Je zahteven v tem kontekstu, da je treba tega služiti. Zato tega ni za vse ljudi. Ni za vse. Mnogi niso niti pripravljeni, niti sposobni. Ne vem kaj, veste. Ker pomeni določen način življenja, ki pomeni ogromno odrekanje. Odrekanje v tem kontekstu starega načina življenja in pripeljati neke nove stvari v svoje življenje. In to pomeni, pravzaprav, da mora človek spremeniti svoje navade življenjske. In dati na prvo mesto, te bi rekli lahko naloge A, B, C, ne, ki so bolj pomembne in tiste odpisati, ki niso pomembne. Drugašnjemu času začne zmanjkati. Ker vsi ljudje, ki bili v meni, morajo biti tudi seveda zaposleni, biti usluženi. Oziroma, če niso, jo morajo najdeti čim prej. Karkoli, vse vse. Če ne drugače pa neko karitativno dejavnost, ne more biti doma ljudi gledati. In se samo zdravi. Mora biti upet, ko smo prej rekli, v širšo družbo. Biti upet. Makar imeti nad samo svojega šefa, ki ga treba včasih upogati in tako da. Seveda, s tem načinom, sistemom, s kvaliteto, kot sem prej rekel, ljudi se zelo, zelo vidi, povečamo. Veste, zelo hitro tudi uredijo. Če so, koliko sem prej rekel, pride, neha biti, da meni težko.
In alkoholik se hitro oljeni. Teže je žene. Žene pa ne. Gledala, kako jim pravi, začetku so vse vrčne, krasno napije, wow, krasno, pa ne gre za družic. Žene svoje može resnično, možem, ne more odpustiti, ker tako vse tisto, kar jim je napravil svoje uničevanje družine, biti in vse mi nevno smekih je priče. In globoko vse veste, se začne nek proces urejanja žena, ne to kar alkoholikov, ki traja poprečno 4, 5, 6, 7 let. Da, v resnici odpustijo vse to, kar je tam možno pravilo v njihovem življenju. To razočaranje, da podlažijo, da ga zakrpajo. Neč prej. Vse prej je se sicer življenje popolnoma drugačno, boljše, vendar gre za nezaupanje, ki še vedno bdi nekaj let. In mora ta mož ne samo nekaj piti, ampak svojim življenjem dokazati in prepričati svojo ženo, da se lahko zanese na. In to ni čez noč. To je pravi, da mora te ljudje, te možje, napraviti veličastne stvari, da se lahko žena zopet zagleda na njo. In da ga zopet postavi v oltar, kamer paše. Vse, ne gre za to zdaj, da smo enako pravi, smo tukaj prej. Žena vedno hoče moža, ki jo bo pelje v življenje. To je moja izkušnja. Ne lahko feministke govorijo, kako hoče. Smo različni. In hoče, in ko se zaljubi. Ko izbere svojega princa, veste, se pravi, je tam nekaj, tam gor visoko. Princ na belem konju. Lahko se sicer hmanj izkaže seveda, da je ni na konju, ampak na oslu. Zato je ta problem, ki se začne porajati. Začne biti tam bolj zoprvaj postaviti. To je problem, če naj po tem, da ga dosti krat ne dopustijo, oziroma izkušajo na svoje kopito na tem. Gre za dve popolnoma psihološko gledano načine razmišljanja, se berete tudi knjige o možganih, morda vseh imate priporočite, tam je knjiga o možganih, Krizantinova je napisala moški in ženski, kako različno funkcioniramo, ne samo za možgan, pa celoten sistem, biološko gledano. Žena, ko dobi svojega moža, ga skuša privezati na dom, tako kot ona ne bi funkcionirala v družini. Potrebno je otroke, ono tretje svoje moža. Psihološko gledamo, da ok, to je ženski svet, jasno, ki skrbi za svojo družinco in jo hoče zaščititi, tako ne. Vendar moški način funkcioniranja, psihološko gledamo, ni takšen. In če ga neprečna sila hoče na doma zadržati, se pravi, samo doma in nič drugega, boste to lahko uspeli. Vendar mu boste, seveda, ga boste kastrirati, ne boveč moški. In ga tudi ne boste na koncu spuševali. Moški je drugače. Moški se na družino, na dom, samo priklapa. In če ste pametni ženski, če znate, boste ustvarili vzdušje, da bo se red priklapa. In potem zopet ustvarjali svoje odredo. Ustvarjali. Kaj je pomenito? Da moški se mora dokazati tudi izven družine tudi. In tudi ženske pravzaprav pričakuje, da bo moški predstavljalo temu rečemo družino na ven. Zapravo, da so lahko pomasno naprej. Moj Franc je lepa to, da to se pohvalja med svojimi kolegicami. To pa to je naredilo, to pa to je dosegljeno. Zapravo, ta ne ven. Srce družine, duša družine so pa mater. Logično. Ustvarjajo vzdušje. Zdaj, če so zoprne, veste, se ta mož ne bo več priklapil. Razen, če ga postane copata. Takšen pa tako je tako ni nič vredno, veste. Ga ne spoštuje. In bistvo je, da je žena zagledala svojega moža in da ga spoštuje, da tudi otroci to vse kaj. Spoštovanje, osnovno spoštovanje žene, se pravi matere, lastnega očeta. Kaj ti oče potem postavlja otrokom tako imenovano superego, bi rekel temu Freud. Se pravi, ta princip, da razvijajo občutek dolžnosti, to mora oče pripeljati v družino, mu postavljati meje in vzgaja oče, ne mama, po četrtem letu. Do takrat je mama bistvena, je otrok na strani materine, strani mostu, potem vedno da prihaja očeta. Njegova vloga očeta mora biti v tem kontekstu vedno večja, ne manjša. Ne, to ne pomeni, da mama zdaj pa beške. Ne, ampak mati sodeluje v tej vzgoji na nek drugačen način. Drugačen. Tukaj pa, če je pa zlomljen moški, te vloga ne more sprejeti in potem avtomatično prezema mama.
Potem igra in mama, in oče, in vse mora biti še zopet na očeta in kako bodo otroci potem normalno funkcionirati, če te vloge niso toliko razdeljene, kot se spodobi. Ampak to je že za drugo predavanje. Ko boste psihologi, da se zabiti, bo morala o tem govoriti. Vem se, da kakšen pogled, da morala o tem kontekstu se lahko pogovarjati. Vloga enega in drugega, to si nam pomembno. In to se ljudje učijo v takšni skupnosti, ki je imajo. Svoje vloge prevzeti. Da moški zopet postane moški, da se lahko ženska zagleda vam. Drugač tako in tako se ne da nič napraviti. Če se žena ne zagleda svojega moškega, ni možnost rešiti. Ta moški, ko sem naprej rekel, mora prav napraviti veličasne stvari, da se lahko zopet zagleda vam. In to je dril. V bistvu doživljenjski dril. Na tega tudi, kot sem rekel, osnovno program traja 3 leta. Potem pa obstaja še naslednjih 3-4 leta doma utrejevanja tazga načina življenja in potem pa še nekaj obdobje vračanja. Se pravi, vse tisto, kar so dobili v takšni skupnosti, morajo vrniti ljudem, ki so neke pomoči potrebni, ali z vlastnim zgledom, življenjem, da živijo kvalitetno, tako kot se spodobi. Ali pa da se tudi vklopijo v nek sistem, ki sami naprej dajo svoje izkušnje. In pri meni so nekateri ljudje, ene že 18 let. Zanimiv človek ste, pa bo dosti kaj reče, poslušajte Andrej, pa kako ti še delaš, da je v končni fazi napravi? Toliko sem dobil te skupnosti in toliko še slišim in dobim od drugih ljudi, od njihovih zgod, da nisem pripravljen niti in tudi jaz lahko v svojem življenju marsikaj vrnem. In to je to prav. Sploh ne mislim, ne pride. Ker tukaj ima svoje prijatelje, še toliko se polni, in pa gre za to, zakaj gre, kaj je ta posebnost te skupnosti. To je skupnost, ki leta traja skupaj. Prihajajo različni ljudje, se tudi menjajo, prihajajo novi, neko jedro zdravo pa obstaja. In ne more skupina delati brez zdravega jedra. Zdravo jedro pomeni, so ljudje, ki so se pozdravili, ki so uspeli v svojem življenju, a ne, da so nivo vseh na teh področjih dvigali, med sebojnih odnosti, služeno, če hočete, da pomeni, in živeli samo kvalitetno. In tu so zgled tisti, ki prihajajo. In dajo upanje, da se da. In če ni zdravega jedra, jaz ne more nič uspeti. In to je problem psihiatrije, oziroma medicinskega sistema zdravljenja alkoholizma, ker se naberejo skupina raznih seveda kujonov, ki pridejo skup od visoke izobrazbe do popolnoma neizobraženih ljudi, vsi zapiti, nekateri na smrt in to zdaj skupaj pride in skupaj sedi na vsak dan na sestankih mesec, dva in tako. Kje so zdaj ljudje, ki so, veste, že imajo nekaj že vitrino, že napravljeno, ki so že nekaj življenje dosegli, ki so svetov zgled tem ljudem, ki jim dajo upanje, da se da v življenje. Tega ni, zaradi tega je sistem medicinski uspešen, generalno. Je ta sistem seveda nad uspešen. Vendar pa seveda, kot sem rekel, ogromno zahteva. Vendar edino tako je možno. Ne da se, da ste pohitili potem nebesa. Treba je veliko energije vložiti v to, da človek zleze z teh tega. In to odvračanje je silno pomembno. In te ljudje pravzaprav jeste zdaj, kako problemno pri tebi ogledali, oh, to mora biti, ne, pa, nekaj težko, nekako. Ne. Pametni ljudje vsi tako živijo, kot jaz učim, oziroma kot ta program. Vsi pametni ljudje tako živijo. Skrbijo za to, da imajo dobre družinske vezi, kot nas je ženo, z možem, z otroki. Skrbijo, da so na svojem področju ustvarjali delovne naduspešni, skrbijo, da so dobro tkani v celotno širšo družino, krajino, ki se hočete, ali širšo družino. Vse to same sebe počine. Ne rabijo nobenega, ki bi zdaj z nekim bičem stal in nekaj pregajal. Da pa to naredi, polno naredi, da pa naredi. Sam teh pametnih ljudi ne, je zelo malo. To je pravi igra. Če delujemo, po liniji ne malo nekaj, to je princip. In to je to problem. Ne potem, ko sem prej rekel, kot Frankla poznate verjetno, ne, ta zvaneti psiholog, oziroma psihiater, ki je umrl pri že 12-13 letu, ki je napisal te svoje knjige o smislu življenja, o nešče smislu življenja, ne bi povedal tako. Napraviti, kot sem na začetku omenil, moramo naloge, življenjske naloge in poiskati smisel vsak trenutek. In če najdemo smisel v svojem življenju, potem ne bomo nikoli zapadli v takšne težave, se zapili, zadrogerali, uničili družino in tako naprej, šli
in kar pa osnovno svoje življenje, če najdemo ten smisel. Preberte njegove knjige. Najbolj znana je sicer ta najkrajša, tudi tu se mi način življenja da. Da ima volja do smisla, zdravniki in duše, to je vse prevedeno, tako da lahko zaberete, da sem, ko sem jaz bral Frankla kot študent še, in se znam je to odkril. In tako različen, ker uvaja na psihologijo, da ste pozorod človekov svobodno voljo, svobodno odločitev, svobodno, se pomeni duhovno komponento. Taj pomeni bilo zelo se, kako se jaz. Vsak trenutek je samo od mene odvisno, kako se bom življenje odločil. Ne moram se zgovarjati na starše, ne moram se zgovarjati na ženo, ne moram se na božal zgovarjati, kaj ti končno odločitev, da bom jaz nekaj napravil, je samo moja. Seveda lahko vpliva vse na meni, ne. Ko se jaz odločam, sem sam sam. Temu rečemo svoboda človeka. In sem svoboda človek. Če ne bi bil svoboden, ste potem vedno se lahko najde nek vzrok, zakaj jaz ne moram. In mnogo ljudi je ravno te probleme, da se niso sposobni zazreti vase in iz sebe izhajati, spreminjati začeti sebe. Vedno ali se tudi v konfliktu družinske, to se malo nas je pogledati. Ko se skregamo žena ali možem, kako to zgleda? Temu rečemo začaran krog konflikta. Ne? Se dan, vsak ima neko svoje videnje, in bodo pogledati, kako gre. Bom jaz to naredil, ko boš ti to. Ko se ti spremenila, bom tudi jaz. Zato je bo navad to, ko pogojevanje, ko boš ti, bom tudi jaz. In seveda žena pravila, ko boš ti, bom tudi jaz. Potem smo kje smo. Se pravi, kaj to pomeni? Da jaz moje početje, moje aktivnost razlagam z vedenjem drugega moje žene. Ko boš ti, ali pa če jo vprašam ženo, na primer, če se z možem krega, zakaj ste takšni ljubljani? Da gre se v pojstvo z njim, da seksate z njim, hodič ga zanemarjate, nakuhate mu, kaj se zgodilo, zakaj ne? Ja, zato ker pije. Ne? Ona svoje vedenje razloži z njegovim pitjem. In če vprašam moža, poslušaj, zakaj pa hodič pijete? Zato ne lega v pojstvo z mamo, ne kuha mi, nekaj, kaj mi to zelo sanjka ne pije? To je začaran krok. In ne moramo nič reči. Ne? Se pravi, nekdo mora tudi presekati. Pa začaran krok, se pravi, da začne izhajati, jaz bom spremenil svoje vedenje, ne glede to, kaj bom naredil. In temu rečemo, ta svoboda človeka, da tisti hip, ko se jaz odločam, da bom nekaj napravil, nisem čist popolno nič odvisno od moje žene. Ali bom ali ne. Samo na meni je, ali bom ali ne naredil to. E? Sam to je pa težko počas, in mislim, da bom kako razgovarjal, pa da bom jaz to naredil, pa ne govora. E? Kašna je hodič, pa ne. Ne, ne bom, amen. In to je ta problem. In razložim svoje neumno vedenje ponavadi, prizadetost, požarnost z vedenjem, ko sem rekel, z dejanji mojega najbližje. Ponavadi tudi najbolj radno tiste, ki imamo najbolj radno. Pravi kako je to, ne? Se tega ne zavedamo. No, da lahko pa izhajamo sami se. To je bistvo. Da jaz lahko pogledam vase in izhajam se. To je pravzaprav začetek, osnova, da lahko katerikoli problem sebe razrešim. Drugače ga ne mogu. Če se bom zgovarjal na druge, sem zapletil situacijo tako, da je nemogoče s tega dobiti. Temu rečemo zdaj, jaz ste vedno večje tega. Če vzamete knjige od Boštjana Zupančiča, prva od suhih krav, in pa Tembarca, druga, tretja od suhih krav, napisali prva, recente prva. On je ta, se poznate Zupančiča, ne, ta znameniti pravnik, ki je v Strasburu in pa on je tudi študiral na Harvardu in je tudi psihoanalizo študiral, ne, seveda tudi analitik odličen, in razlaga problem današnje družbe, se pravi problem predoedipske motnje, da ljudje se v današnjem času niso sposobni normalno razviti občutka dolžnosti, kot sem rekel. Ta superego se sploh ne more razviti. In to so, temu rečemo, motne osebnosti. Včasih smo rekli psihopati. Jaz pa to ne smije reči, da to bodo zemlji. Na mod niso več alkoholiki, ampak so ljudje odvisni od alkohola, trpili. Pa sindrom odvisni od alkohola, ni več alkoholizem. Zato tako, da se zmanjšuje harmony reduction, ne, temu rečemo, princip zmanjševanja škode. Ne, da sem zabijal, ampak še ne prezadevamo. Dreku se ne smije reči, drek reči. No, tako se temu reče. Ne, to ne bo tako, ne, če bi hočel. Pa s tem ne rešujejo problema, kolika znanja fasada, da... Ali tako to je. In današnji čas, pravzaprav,
peljejo to, da je vedno več ljudi, ki niso sposobni, kot se prej rekel, pogledati vase in sebe izhrati. To je značilnost psihopatskih osebnosti. Ker nimajo razvitega občutka dolžnosti, niti odgovornosti. In to je več ali manj vsa politična elita, ne samo pri nas, tudi po svetu. So ti ljudi, ki so pa grozno šarmantni, nastopno je, krasen in pa komolce, da znajo do vrhunskih položajev prilesti, tudi če se oblačite. E, to je značilno današnje dobro, tako da se ne čute, zakaj določeni ljudje prišajo na današnje položaje, potem furajo, tako furajo. Ker nikoli ne bodo izhajali sebe, ampak vedno bodo na druge s prstom kazal, da so krivi vseh težav in tako naprej. Seveda smo ne moramo reči, da so stiske težav, ki je tudi širša družba prihaja, ne samo osebno. Osebno pa smo. Tako da, dajte mi kaj vprašati. Če imate kaj še vprašanje, da bom sem pa jaz kaj katedra tole. Mislim, da je alkoholizma veliko. V vasi, kjer je moja žena doma na Primorskem, vsaka hiša ima svojega alkoholika. Mislim, da na Štajerskem je nič drugač za svoje, tudi ne, kjerkoli se v Sloveniji. Mar biti na Gorenjskem, malo bolj, ko se to pohrano. Sem malo kecam. Pa še pa alkoholizem, se pravi, 200 tisoč alkoholikov ne bi bilo. Doktor Umeljega tukaj govoril že pred 20 leti o 200 tisoč alkoholikih, ki je uradna medicina govorila o 120 tisoč. Zdaj že tudi uradna medicina, psihiatrija prišla na 200 tisoč. A veste, alkoholik ne pije. Bog mu požegni. Nima smisla mu zlivati preč alkohol, da se pije. Njega treba zahtijati urejo, zdravo, vsi skupaj smo. In tisti, ki pač pije, je sredo moje stališče takšno. Ne ozdravljim alkoholika, tisti, ki se jih ne dave zdraviti, je treba omogočiti njihovo dozo na dan, da ne trpijo kot Kristus na križu. To je zelo pomembno. Zdaj, socialne službe tako naprej jim pa dajo neke pomoč v funkcionali, temu rečijo. Se pravi, da jim dajo bone ali pa v trgovini lahko samo kupi kruh in tako naprej. Pa ne rabi on 40 kruha, on rabi 2 deci, da se pomiri, da lahko normalno živi. Ne treba to omogočiti, tisti, ki se ne morajo zdravo. Tisti, ki so še ozdravljivi, pa treba zahteva zdravljen, če je možno. Zdravljen pa mogoče samo, če ima nekoga ob sebi, ki mu je še nekaj do njega. Ponavadi je to so otroci ali družina, včasih so bili tudi službe, se pravi šefi, ki so zahteva zdravljene ali boš pa zgubil službo. Zdaj tega ni več, več ali manj, ker čim se ga zdravijo, tem bolj. To je ta tragika pravda. In v tem kontekstu je treba gledati na ta alkoholizem. Ampak on ne pije, alkoholik ne pije, ne, to je nekaj odločitev, pašno fakt. In tudi če umre, ne škodila. Problem je temu, da te alkoholiki imajo v sebi ženi, vsaj in otroka. In ni več 200 tisoč prizadetih ljudi, ampak 600 tisoč in še več. To je še prekrit v alkoholizmu. Tako da saj tretjina slovenskega naroda trpi za to alkoholo. Sledi, prosim. Se pravi, ko človek neha pit, kadit, ne, ostane tista praznina noter, ne? In ponavadi pač, mislim, ko to praznino ne napolni, kot ste vi rekli, bodi si športom, izobraževanjem, pač, se pojavi anksioznost pa depresija. Ne. No, mislim, če se slučajno pojavi, ne? Ta anksioznost in depresija je pogruntavšna današnja psihiatrija. Aha. In pa farmacija. Da se, ko sem prej rekel, ogromno antidepresivo prihvala. In pa anksiolitiko, in pa tudi drugih zadušnje. Ni toliko. Jaz sem v življenju videl resnično samo enega depresivnega. Resnično depresivne člena. Samo enega. Vse ostalo so neke težave, stiske, ki jih potem so, jaz se slabo počutam, sem depresiv. Ja, ti je obolno. Sve, jaz sem depresiv. Jaz daj depresiv. Biti tako življeno. Kaj bom naredil s tem, ali se bom aktiviral, ali ne. Zdaj, če bom pestoval svoje slabe počutje, seveda bom bil obletovan nekoli ukrati. Gdje bom rečemo depresija? Ne, ne, prava depresija je to, da je slovo, kaj ste res obležili. In ne, res ničo ne sposobno. Pa tudi to, jaz ne, za koga človeka zmeriš. Tukaj je zdaj bistvo. Ali ima človek v sebi moč, da kljub stiski napravi tisto, kar mora. Temu rečemo, te ljudje so bojevniki, borci. Takšen človek ima možnost, da se reši. Tisti, ki pa ni sposoben, oziroma noče je s tem obletavamo, ker je to težko, se smili sam sebi, te nimajo možnosti. Kaj ti imajo določene koristi od svoje bolezni?
Pustite me na miru, jaz sem bolan. In je seveda bolnik. In če mu daš status bolnika, ga pustimo na miru, logično. Jaz pa noben mu ti bi rekel meni, noben mu ne priznam, da je bolan. Nikogora, nisem bolan, normalen sem. In tudi, če se s tobo počutiš, če te težko, funkcionira. No, realne življenje moraš funkcionirati. Potrudi se in s tem prebijejo to svoje. Je pa res, da ljudje, ki pridejo od meni, tu smo delali alkoholike, 90% je drugih ljudi, pridejo rešiti neko težavo, stisko. V, se pravim, večini primerov je stiska, izhaja, je simptom ena zadeva, jedro težave pa nekaj. Jedro težave v večini primerov, zakaj ljudje potem v stisko pridejo, je neraščiščen odnos s primarno družino. In sem prekoval. Torej, neraščiščen odnos z materjo v očetu. Ki nekako nevidno drži človeka v občutku družnosti. Ni razčiščen. Ni bilo to čisto, da bi bil ta človek odtrgano od družine, da bi ga starši poslali v svet. Prosim, bliži, ne skrbi za nas. To je v neki normalni družini, to avtomatsko se ta proces zgodi. Če je pa patologija se meša v družini, potem se pa te procese ne zgodijo. In je vedno neka jeza, neka pritajena jeza, prizadetost v zadnji notranjosti. Ponavadi, ko je pri meni v terapiji, se to izkaže. Ta žalost, pravzaprav jeza dovoljno, na očeta ponavadi, potem se ne pride na mamo, ki to dopuščala, v nekem smislu, in potem je treba to počistiti. Ta proces traja 3-4 leta, poprečno. 3-4 leta ljudje rabijo, da očistijo, da se očistijo svojih staršev. Da lahko potem normalno zadihajo. Torej pomeni, da so se starši spremenili, da njihov odnos je spremenil in grozno trpijo. In se pravi, ko pridejo za nekaj simptoma, mislijo, da bo hitro rešeno. Potem se pa vedno težje v težavo prišajo in pravijo, še težje je, kot pa takrat sem bil. Logično, da si odprl, da se zakrvavela, zdaj pa kaj boš ne naredil, ali boš začel graditi ali ne. Na novo, drugače. In v večini imamo, se ta proces dogaja. 3-4 leta traja, da se očistim. In to kar najkrat zginja. Zdaj, izvinite mu reče. In takrat potem da zopet lahko stopajo v normalne odnose s svojimi starši. Ne da se starši kako spremljeni, ne da bi starši kakorkoli drugače razmišljati, ampak moj odnos je popolnoma drugačen. Nisem ranjen med z njimi. Ko z njimi stikljam, njihove želje, morda to ne izgovorjene, njihov način obnašanja, kako da več ne bi na. Sem samostojen. Nisem več vezan psihološko. Tema reče, da je popkovina, ki je treba pretrgati, da lahko na novo življenje zaživim z novo družino, z ženo, možem in tako. Če zavezana na primarno družino, ta potkovina ni prestrižena in se vedno nastaja komplikacija. Vedno nastaja komplikacija in tudi seveda razveze, odločitve, vsega vrlo. Bazira ravno na tem, ravno tukaj. Tudi druge psihološke, oziroma neke psihijatrične, če hočete težave. Večina izhaja z nerešitnih odnosov primarno. Večina. To je moja izkušnja. Na zunaj se kaže lahko kot alkoholizem, lahko kot depresija, kot hočete, neuroza, vprašanje, drugačno sistem. Ni vale. Zadnje je ponavadi to. Večini primerov. Ko sploh se ne zavedajo ljudi in pridejo in začnejo brati literaturo, zato je tako pomembno, začnejo spoznavati se. In potem se začne borba s tem, kako se očistiti svojih staršev, kako sploh ne vale. To je jedno. Neverjetno, ne. Kam smo prišli. In seveda, medicina zdravi simptom. Psihoterapija zdravi tudi njegovo težavo. Seveda pride potem tudi do tega razčiščevanja, vendar. Ne ponudi pa to, kar jim ponuja druga ljudje, to je jaz. Druga, kaj pa so pri življenju počel, kako bo ta te stvari zapolnil, temu rečemo rešitve druge vrste. Ne, jaz se za problemi ljudi, ko prijo k meni z alkoholiki ali pa še prijo z različnih težav, in že naprej povem, poslušajte, teže bo, kot ste zdaj, se bojo odprle stvari, na to se pripravite, in pa o vašem problemu se sploh ne bomo pogovarjali z vami. Da bi rekla, kaj je to medicina? Jaz sem zaradi tega prišel. Ja, rešitev druge vrste pomeni, da človek rekel, živi kvalitetno, korektno na vseh življenjskih področjih. Se ne ukvarja s problemom, ne cepeta po blatu, da po špricam dobre glave, ne šepetne. Ampak opravi tisto, kar moraš. Skrbi za otroke, za družino, službo, ono, tretje, odlavo, to, vse te stvari napravi. In vse drugo opraviš in problem samo od sebe zgine. Ne da bi se z njim direktno ubadal na
Zaradi tega je psihoterapija za vsega takšna neuspešna. Generalno gledano neuspešna. Ljudje potolažiš, in pa nekem odnosu psihoterapevtske so potolaženi, razumejo, tudi razumejo, zakaj je tako, vendar to ni dovolj. Razumski uvid je šele začetek. Da človek pravzaprav zastopi, zakaj je težava. To ne pomeni nič, še zmerno prej trpi. Zaradi tega mi je treba spremeniti način življenja, ki pa pripelje na svega s te težave, ne na direktni način, ampak in bil. Vaclavik je bil pogruntov, rešitev drugega vrsta, ukvarja se s problemom, ampak z nalogami življenjskim, ki so nujno potrebne, da je kvalitetno živiš. In če tako zastavi življenje, potem to samo se ne zgodi. Zaradi tega je ta sistem skoraj tega vse ne uspešen. Mislim, da ker se rubno vem, da je od alkoholikov se samo dva sta se, od vsem njegove karijeri zapila. En pa samo ena, za 20 let. Da je po 3 letih končal, počal, ali se je potem zopet zapil, vrašno ne. Večinova tisti res kompilijo hosu. Pa te ljudje druge težave. Prijavljajo ljudje pred razvezami. Generalno imam te ljudje, ki so veste, ki so v hudih težavah, te ljudje večina pokrajajo pred... Se jim odnos tako zakomplicira, da ne more več biti. Ne prijo rešil. In da se odpoštivajo svoje odnose. Da bi se zdaj samo s tem ukvarjalo, določen stvari že, že. Gre za skupnost, gre za to zdravo jedro, ki je uspelo in ima svojo moč, jaz nema rečem, skupinsko zdravljenje oziroma skupinsko urejenje ima posebno mistiko, posebno mistično moč, ki se ne da razložiti, čeprav psihologi razlagamo lahko grupo, kaj se dogaja v grobnih problemih, da to je to. Čov prvi tam, da se doživeti. Moraš sam doživeti. Ne moraš to doživeti z besedami. To je posebna mistika. To zdravje, ljudje zdravje, svojim življenjem zdravje, ne toliko jaz. Ampak ljudje so tisti bistveni, ki potegnejo, ki predstavljajo ljudje pravzaprav neko upanje. In tudi vse te zglede. Še kdo kaj želi vprašati? Tako, še jedan vprašanje. Se mogoče mimo. V svoji terapiji vključujete tudi starše ali pa znance v pacijentu? Nobenega samskega ne sprejemam. Razen, če nima nobenega. Samskih ne sprejemam. Razen, če resnično mi druge može zagoditi. Tudi. Večino pa, če ima nekdo, žena mora biti zdrav, logično, ali pa mož. Če nima tega, mora starši zdrav, če sem vlazen. Ker prvič, je starši razložen to, poslušajte, vaš je otrok, sin, odrasel, prvči, ne moj. In če vam ni za interes, da se bo on potegnil ven, da niste pripravljeni se pozdrav, je meni še toliko meni, meni še toliko meni interes. Če niste pripravljeni roko v omen za tega človeka, potem tudi jaz ne sem. In nekaj njihova dožnost je pravzaprav, jeste, da sodeluje. Logično, njihove, ko sem bil. In če nima človek, ki je v stiski nekoga, nekoga, kako se bomeš, ki mu je do njega, ki je pripravljeno, da sem bil roko v omen. To je osnovna varovalka pravzaprav za tega človeka. Zdaj, če ljudje niso zdravljeni, potem kaj če ga se napravi? Samskih alkoholikov se tako in tako ne da zdravi. To je zelo jasno. Tisti, ki zdravi samske alkoholike, se še vsak upeku. To so se znameniti psihijatri upeku slovenski. Od bilčinskega naprej. Se je potem samo more delati. Pacijenti, ki so bili znani politikov, in tako nekaj, se samo more delati. V skupini ima samskih, in se mi zdravi. More zdravi. Sedrišča. Kje so sedrišča? Družina, odnos, družina, delo, ustvarjalnost in pa tretja na šešo družba, ki je bilo. Vse to piše vse knjige. Tako. Sicer jaz imam vsebno zgodbo, ne? Ali nekaj, z uro pa vse trdo. Imam vsebno zgodbo, jaz sem štrn, jaz sem bil alkoholik. Jaz sem štrn, 80 leta z ženo prišel v doktor Rubio. Hvala Bogu, sem bil še 30 let stara, da žena tako pametna, da je hitro to proti. S tremi mehnim otrokom. Ali je raš študent, psihologija, žena pa pridna, ko strela se. Krašo, kaj ne je bila hitro med dost. In so prišla na to roko, se da so padla noter, s tem jaz sem vedel, da sem alkoholik, nisem niti bol tih odporov, tako da imam alkoholikov velik odporov. In sem se vrnil ta sistem in žena tudi so hitro predavala, in v treh mehnih otrocih sama napravila en takšen razvoj. Ona je na svojem področju, ona je znanstvenica, je arheologina, je pa muzeologina, ima dva doktorata in dela
na fakulteti ali pa muzeju, še ogromno piše. Zato je napisala tudi tole knjigo, Ljudje dala mi glavo. To je brzo bolj ženina knjiga, bolj kot moja, se sam ravnik je dodal. Najin življenje pri doktoru bilo 20 let. Kako to zgleda? Osebna zgodba. Zgodba preko pisanja, preko utrinkov, dnevnikov, knjig in tako naprej in drugih komentarjev. To je knjiga, ki je zelo branjena. Mislim, da je še. In je žena odlična pisateljica, katera ima posebno močna. Poletje dala glavo klobuk. 2006 leta sem napisala, da vrneva vse tisto, kar smo dobila od doktora Grocu in drugim ljudem. Upanje, da se pravzaprav da v življenju pravzaprav reši. Potem sem pa še druge. Ko je Rubel umrl, sem napisal tole knjigo Družina na križ potju. 2008 ga je on umrl ravno, ker je bilo 6 let, 15. februarja. Potem je bila njegova znamenita knjiga Pot samozničevanja, ki jo morda imate tukaj v etažu 200 strani. Ravno vso svojo filozofijo življenjsko razloži. Tudi alkoholizem, predvsem pa so terapevtska sredstva. Na široko in natančno razloži. Zanimiva knjiga, tudi zelo berljiva, ki vam je takšen člen jezik. Vendar ta knjiga je pošla. Takrat ljudje nimajo te roke prijeti. Sem se odločil, da sem napisal to knjigo, ki je prvi del sicer psihološki, drugi del je pa na 60 stranih razložena njegova metoda. Potem pa še kadetnice sem zdi, da sem napisal noter. To je pa posebno program, ki sem besedno mladi, ljudje so začeli mi prihajati, falirajo mi študenti predvsem. Kaj čem z njim nič? Zakajeni ponavadi večina zakajenih, takšne drugačne težave, in sem jih strpal v tako imenovano kadetnico. Trnovansko skupnost, ker oni so bili zelo znani s svojimi starši, tako da so starši, ki so sodelovali, konflikt se samo še povedali. In sem jih umaknil od staršev, v terapiji so pa morali sodelovati, in starši in oni, se pravi na skupinah vsak teden, tri ure sestanki. In hvala bo, tako sem ovega vojaka, upokojenega pilota, ki je prišel in bil 14 ur z njimi. In še žena je pripela, znišal, in je on pravzaprav z njimi živ. Ne terapeut, ne psiholog, ne psihijatr. Ja, moramo biti z njimi. In je pravzaprav na takšem ritmu, na pol vojaškem se potem morajo svoje življenje. In ravno dobro je kadetnica, po 5 letih so začeli rezultati se kazati, so fante diplomirali tisti, ki so prišli zaradi tega, so uredili svoje življenje, tako se spodobili, vendar potem je to razpravljalo. Smo lepo zaradi enih stvari, ki se moral ukiniti. Pravzaprav moral ukiniti. Zdaj pa nima več energije, niti da bi še ponovno pa dobiti človeka, ki bi na takšen način z njimi bil, ne, to se poznate Makarenka morda, ne, to je že bral, to je moška pojema. To je znameniti ruski pedagog, ki je po oktobrski revoluciji se ukvarjal z mladimi, zgubljenimi, sirotami, zločinci, ubijalci tudi, in jih je v posebne komune začel oblikovati z njimi živo in jih je v življenju pogledal nazaj. Pedagoška poema, knjiga leta nekaj čez 50 napisala, fantastična stvar. Tako da potem mečke po tem sistemu, v Karenkova bi se prišel, da je ta človek z njimi živo in je bil zgled na pol vojaško, zadevšnje urejene, obstajanje tek, ono tudi študij, služba. Vse te študentje, faliran študent so prišli, meni so morali delati. Ne, da bojo zdaj študirati, samo študirati. Delati, preživeti se, plačati podjetnica, plačati tega človeka in tako naprej, poskrbeti svoje življenje in pa še študirati za njega. In so se vredili. Potem pa na žalost je prišlo na vrednosti in se moralo to zavrati. To se da zanimivo izkušnje tudi s tem programom. To je pisal na tej knjigi. To vse alkoholem in teravom sem že prej povedal. To je knjiga, ki sem želel pravzaprav trpljenje teh ljudi, to tragiko ljudi in pa tudi upanje, zopet, ker so se mnogi rešili, na kakšen način je možna ta rešitev. Kako radikalno in globoko treba posvečati svoje življenje, da nekaj potem seveda, tudi da se živijo v takšnih razmerah, kar še živijo, da se potegneš ven iz tega prepada, iz tega prepada. Ta je pa ta prva knjiga, sem napisal, tudi 20, če je samo podobno ljudi v stiski. Ta pa ni pomembno. To je prva, da sem napisal. Malo samo podobi, ki je bolj strahovna, pa malo bolj strahovna. Pa še zadnja, ko sem rekel pijano od življenja, to sem me pa nahecal, da je napišel to mladsko leto, mladinski knjig, ker je zmanjkal Ziharlove knjige, kako se obdete alkoholu. Pa sem pa rekel, dobro sem rekel, da bi se vprašnil alkoholizmu, pa še malo sisteme razložil, anonimni alkoholik,
to socialno-ološke metode, pa klasične načine urejanja v bolnicah. Tako da ljudje vedo približno, kaj jim je, kakšna možnost urejanja, kako pri izmajo v Sloveniji. To pa resnične skupine.